Zdravo, Vili. Jaz bi rada eno tako anketo naredila, Ja, kako? da ti na glas pa lepo pozdraviš. Ponavadi dajem vedno sam fotografije gor, tokrat bi pa rada, da se malo čuje tudi tvoj glas. Kaki so kaj tvoji plani za letos? Ogromni. Letos bi pa rad malo za, da bi tisto, ko sem lani zamudil, da bi letos Nadoknado. nadoknadil. Željo imaš iti proti Mariboru. Zakaj ti je Maribor tako zelo, zelo fejst pri srcu? Maribor mi je prvič zato všeč, ko sem delal 3 leta tam na Pali, v Melju, v Mariboru pa to. Pa Staro mesto, pa zanima me ciganska gostilna, tako da. Aha. Kolikor vem, bom jaz imela to čast, da bom lahko šla Ja, s tabo. obavezno. A imaš namen še povabiti katerega drugega bajkerja? Ja, to še vidim. Motor, imaš pripravljen? Motor je jutri pripravljen, jutri ga operem z glancem, celo zimo sem malo praha nabral gor. Koliko je pa star zdaj že tvoj motor? Motor je pa moj star letos 20 let. 20 let, čestitam, res lepo ohranjen, kar se je tudi po vseh fotografijah videlo. A imaš željo koga prav posebej pozdraviti? Koga prav posebej, ne, vse motoriste. Vse motoriste. Ker pa se začenja nova sezona 2015, bi te prosila, da kot bajker, ko si res legenda, da nam, motoristom, izrečeš in poveš tiste tvoje globoke želje. Povem, da prav dobro veš, o čem govoriš in izvoli. Ja, moje želje so varno vožnjo vsem motoristom, da bi vsi se ne bi zgodilo noben, ker letos je že žal en mrtev, da se ne bi to več kaj zgodilo, pa da bi vsi fajn skozi prišli, pa da bi bila lepa sezona. Hvala ti. Vedno je pa tako, da ko smo na cesti, objamemo in poljubimo vse svoje domače v eni veliki želji, da se vrnemo domov. In ravno zaradi tega je geslo, ki kroži med nami, poglej dvakrat in še večkrat, tudi mi imamo družine. Hvala ti, Vili, da si sodeloval v tem pogovoru, čeprav je kratek. Itak se pa vidimo na Ja. cesti, midva pa sploh. Že bo vreme 29. marca. No, 29. motoklub Pakoštan, Ja. motoklub Lani nisem bil. Pakanštajn, Šmartno v Paki, ima blagoslov že tako tradicionalni in iz leta v leto več motoristov tja prihaja. Lepo jih je srečati, lepo se je z njimi rokovati, lepo jim je zaželeti srečno motoristično Pa sezono. sosednja občina po vrhu. V bližini smo to. No, Tako fino. da. Zdaj še pa sam pomahamo. Srečno, bajkerji! Vidijo.